Razlogov za povečanje nasilja, ne le fizičnega, pač pa predvsem psihičnega, je veliko. Vse bolj dostopne spletne vsebine in nasilni prizori na družabnih omrežjih, v videoigricah in na drugih zaslonih so vse večji in pomembnejši del odraščanja otrok. Nemalo nasilja je tudi v prenekaterem domu. Psihično in ekonomsko nasilje pa običajno slabo prepoznavamo in ga zato tudi slabše preprečujemo. Prav to vrstno nasilje pa je pogosto povod za izbruh fizičnega, tudi tako skrajnega, kot je poškodba s kladivom, pojasnjuje vodja programa za krepitev duševnega zdravja Dobro sem in izvajalka psihosocialne pomoči družinam v stiski, terapevtka Monika Rjavec-Bizjak. Otrok, ki je dolg časa deležen v šoli nekega, mogoče čist na začetku prikritega nasilja, nekih teh psihičnih, čustvenih zmrljivk in se potem to eskalira v njemu in traja dlje časa in nima orodja, da bi lahko znov s tem zdržati, da bi znov to nasloviti, da bi zbral pogum in najdu nekega sogovornika, ki bi ga pri tem zaščitil, dejansko lahko potem, ja, ravno zaradi vseh teh predpostavk, prinese neko hladno orožje, da si bo na ta način pomagal zaščititi se. In je to zanj ga edini vir, tisti trenutek, ki ga lahko pač naredi. Prav zato, ker so se na zunaj nevidne stvari v resnici dolgo kopičile, je nenaden izbruh fizičnega nasilja za opazovalce včasih presenetljiv. Dejansko se mu poruši ravnovesje hormonsko in zgubi kontrolo nad svojim vedenjem, mišljenjem in dejanji. Dobesedno se mu zgodi blackout in ne more razmišljati. In takrat pač ja, lahko pričakujemo najhuje, ampak to res pomeni, da je otrok v takšni stiski, da drugače kot tako ne zna. Otroci so po dveh zelo nenavadnih in omejitev polnih šolskih letih, kljub navideznemu povratku nekdanje tirnice, precej drugačni, ocenjuje učiteljica, pomočnica ravnateljice na osnovni šoli Dobrova in terapevtka Ksenija Pišljar. Ja, jaz bi rekla, da je kar opazna razlika. Da je več nervoze, več fizičnih reakcij, pa tudi besednih. Zbadljivke, pripisovanje lastnosti na precej grd način. Več je prikritega in ko mi zvemo, ponavadi je šlo že čez mejo. In to so lahko zelo sočne besede, take, ki si jih tudi odrasli ne smemo dovoliti izreči. Otroci pa jih brez zadržka izrečajo, predvsem pa zapišajo v elektronskih komunikacijskih poteh, kjer je učinek takih besed na sovrstnika še manj zaznaven, kot ga občutijo v stikih v živo. Razvoj veščine komuniciranja je bil v zadnjih letih močno okrnjen, kar se na otrocih precej pozna, zato je tudi nasilja več. Bi rekla, da ga opažamo več, predvsem zato, ker otroci ne znajo zregulirati svojo stisko, tudi z vidika, da se niso tega naučili, ker nekako reakcija pa odziv na neke zbadljivke, tudi te reakcije se moraš naučiti. In glede na to, da so bili otroci veliko časa doma, niso imeli dosti socialne interakcije, so majčko izgubili to znanje. Medvrstniško nasilje, ki pomeni izživljanje in premoč povzročitelja nad žrtvijo, pa ima posledice tako pri povzročiteljih kot tudi pri žrtvah in vpliva tudi na otroke, ki so le priča v strahovanju in izživljanju nad sovrstnikom, opozarja socialna in svetovalna delavka na osnovni šoli Dobrova Marjana Bajc. Ja, na prvi pogled je res izpade, kot da je največji nasilnež pa nevzgojen otrok, ampak v resnici pa gre tukaj za bolj kompleksen problem. Zagotovo je tudi žrtev, vsaj ponavadi ni samo nek nasilnež, ki fizično obračunava z drugimi. Pogosto pa so lahko ravno te nasilneži, ki v šoli izpadejo nasilneži, deležni nasilja v domačem okolju. In potem samo te vzorce nekako preslikavajo in iščejo tukaj nek občutek moči, nek občutek nadvlade in si poiščejo neke žrtve. Zato ja, vedno, ko govorimo o otroku, ki je poškodoval drugega, ki je nasilen, zagotovo mora biti tudi tukaj ničelna toleranca, ampak vseeno je to nek klic na pomoč tega otroka. On rabi nekoga odraslega, da ga pri tem zaustavi, da ga nauči drugače, da mu pove, da to ni sprejemljivo. In bistveno več potrebujemo razumevanja, zakaj pride do takih težav, dodaja Monika Rjavec-Bizjak.
pri tem, da se znajo, ne vem, prepoznavati ozadja drugih. Ne? Danes imamo ljudje s tem veliko težavo. Zelo hiter lahko obsojamo drugega in tega jaz opažam pri otrocih veliko. Ne? Nimajo tega občutka, da bi se znali postaviti v čevlje nekoga drugega. Ne? Ampak veliko lažje je kritizirati, obsojati, če nekdo ni točno tak, kakršen si ti, oziroma ti je nekdo rekel, kakšen bi mogel biti. Ne? In s tem so otroci obremenjeni. In jim je res, res v današnjem času, ko so bombardirani z vsemi temi pritiski, ki jih vsak želi v ene okvirje spravljati, to je velik stres za otroke in meni je tako hudo videti današnje otroke in mladostnike v takem stresu, ki ne bi smeli biti. Neprimerni medvrstniški odnosi, katerih najbolj opazna neželena posledica je fizično nasilje, pa lahko imajo tudi drugačne, pogosto spregledane izhode, opozarja terapevtka, učiteljica in pomočnica ravnateljice Ksenija Pišljar. Zelo pogosto in zelo velik problem, o katerem bi bilo treba tudi še več govoriti, je, da se pogosto tako nasilje usmeri vase. In so potem ali samo poškodovanje, motne hranjenja in tudi to bi rekla, da je v zadnjem času v porastu. Sploh kadar otrok doma nima zatočišča, pač pa prej bojišče, bi lahko bil prav šolski prostor pomembna varna mreža, ki bi pomagala ujeti otroka, ki se v iskanju rešitev vse bolj zapleta v nasilje in v druge neprimerne odnose. Toda učenja takih veščin je v šolskih programih izjemno malo. Šole jih sicer lahko vključijo, pogosto s pomočjo zunanjih izvajalcev, a to nikakor ni dovolj, kar kažejo tako izkušnje učiteljev kot izvajalcev takih vsebin, med njimi programa Dobro sem, ki ga pri ZPM Mostepolje vodi Monika Rjavec-Bizjak. Ko šole, se pravi trenerji na šolah, ki so delavnice izvajali kot otroci, so povedali in pokazali, kako zelo te vsebine potrebujejo in jih želijo. Otroci želijo dobiti priložnost in prostor, da se izrazijo, da jih nekdo sliši, da so ovrednoteni, da začutijo, da nekam pripadajo, a ne? In dejansko jim res potem ta čas ogromno da. Ne? To je neka taka pol šola lahko za celo življenje, ko se naučijo teh socialnih veščin, ko delajo na svoji čustveni inteligenci. Ker če otroci izhajajo iz okolja, kjer se v čustveni inteligenci nikoli ni govoril, se jo niti ni razvijal, kako lahko pričakujemo, da bo potem otrok senzitiven, kako pričakujemo, da bo znal regulirati svoja čutenja. Pač teh stvari se je treba nekje naučiti in se mi zdi zelo krivično, da potem nekako ocenjujemo otroka, kako je nevešč in kako se ne zna primerno obnašati, če pa nikjer nikoli ni dobil priložnosti se tega naučiti. In strani šol, ko smo jih prosili za povratno informacijo, kaj bi bilo potrebno izboljševati, vsi, ampak res vsi, in tukaj govorimo preko 80 šol po celi Sloveniji, so navajali to, da je potrebno to sistemsko vnesti v njihove učne načrte, ker enostavno se samo s tem preveč ukvarjajo. Kako te dve uri teh delavnic otrokom ponuditi, ker je preveč vsega. A ne? In tukaj bi se pa mogoče navezala na Dansko, na državo, ki je leta 1993 v svoje šolske urnike vnesla, se pravi, predmet empatije. In imajo otroci od 6. do 16. leta priložnost znotraj šol spoznavati te vsebine. In je to urejeno in se kaže kot zelo dobro. V Sloveniji take vsebine niso del šolskega programa, še več za morebitno izvedbo delavnic morajo učitelji odstopati ure rednega pouka, kar ni ne dobra in ne sistemska rešitev. Manjka pa tudi čas, v katerem bi se lahko individualno posvetili otroku v stiski. Ja, zagotovo je vedno premalo časa za te stvari, ker kljub samo smo izobraževalna ustanova in vedno primanjkuje časa. Je pa prav, da se o tem pogovarjamo in da tudi strokovni delavci delamo v tej smeri, da stvari opažamo, da se izobražujemo v tej smeri, ker največji problem je ravno to, da če se otrok sam ne izpostavi, ga more odrasel opaziti. In to je pa tisto, kar se moramo tudi strokovni delavci naučiti in pravzaprav si vzeti čas za take stvari. Dovolj časa nimajo niti svetovalni delavci, ki so za pomoč sicer bolje usposobljeni. Na svojem primeru ponazarja socialna in svetovalna delavka Marjana Bajc. Absolutno premalo časa. Prvo kot prvo sem v šolski svetovalni
službi sama, pri 400 pa nekaj otrok, skoraj 430 otrok, kar je nemogoče, da bi z vsakim individualno sodelovala oziroma imela priložnost govoriti, sploh ne vem, na tedenski, mesečni ravni. Potem so tu velik problem, se mi zdi, da tudi ti učni načrti, predvsem razredne ure, ki so namenjene tej problematiki in malo bolj delu z razredom, ki so enkrat na 14 dni, izjemamo v 9. razredu, ko so malo pač pogostejše, ampak še vedno premalo, da bi se vse te težave pokazale. Ne le, da njihovim naraščajočim stiskam in težavam ni odmerjen čas v šoli, kaže, da imajo otroci tudi zasebno vse manj oseb, s katerimi se lahko pogovorijo, čeprav bi si to želeli. Ja, vedno več potreb imajo, ker imajo tudi verjetno manj sogovornikov. Lahko rečemo, 2 leti časa njihovega življenja jim je bilo odvzetega, kar se tiče socialnih interakcij. In to je kar velik manko. Poleg tega pa je 2 leti tako rekoč obvezne uporabe računalnikov in prisilne komunikacije prek spleta močno spremenilo komunikacijske poti. In se mi zdi, da posledično zaradi tega še vedno ostaja veliko dogajanja in teh njihovih prerekanj, žaljivk, zbadljivk, stisk skritih na ta način, da se dogajajo v popoldanskem času, na socialnih omrežjih in preko dopisovanja. Šolski sistem tako reševanje vse večjih in naraščajočih stisk otrok bolj kot ne prepušča srečnim naključjem, srčnim in prepoznavanja stisk veščim strokovnim delavcem in neobveznim odločitvam za izvedbo dodatnih vsebin. In trenutno so take nezares sistemske rešitve tudi edine, na katere lahko resno računajo, je iskrena terapevtka, učiteljica in pomočnica ravnateljice Ksenija Pišljar. To je pravzaprav nekako trenutno edina stvar, ki je kukor toliko uspešna, ker učenci pridejo, povejo in potem to rešujemo od tam naprej, preden pride do take hude zadeve, kot je orožje, kot je hladno orožje prenesti v šolo. In sogovornice so prepričane, da je brez takojšnjih sprememb v šolskem sistemu, ki bodo dosegle vse otroke, kepa medvrstniškega nasilja vseh vrst šele na vrhu hriba. Ja, če takoj ne začnemo sistemsko reševati, nam ne kaže dobro. Zato, ker najlažje je pač od tega problema bežati. Ampak v resnici moramo o tem čim več govoriti. V resnici moramo te vsebine vnesti v šolski prostor. In na ta način bomo otrokom pokazali konc koncev tudi to, da nam je mar. Da nam je mar za njih, za njihove tegobe, za njihove stiske in da lahko kot družba vseeno nesemo to kot neko učenje za prihodnost.